Drage gledalke, cenjeni gledalci, dobro večer in len lepo zdrav s tekmo. V Gorici zaključujemo 27. krog prve lige Telekom Slovenije in sicer se bosta v športnem parku pomerila Gorica in Krško. Pa sedaj je po desni strani poizkus podaje v kazenski prostor. Na mestu je bil Ilić, Osuđi, Osuđi strelja! Lipušček z visoko diagonalo, Velikonja je bil tu, Velikonja, ali je to priložnost sedaj za Gorico, Velikonja ponovno po levi strani, Velikonja strelja z levico, Frelih. Pa sedaj priložnost in tu je ena proti nič, Lipušček je bil najvišji v kazenskem prostoru, tam na kakih 8 metrih so pozabili gostujoči rogometaši na visokoraslega Lipuščka. Novi Gorici že vrsto let stavijo seveda tudi na svoje domače in jih dopolnjuje Selmer Smailagić. Selmer Smailagić, ki je ukradel nekaj sekund Krčanom. Pa sedaj morda priložnost Perić in Tomiček sta bila. Padel je Perić, Perić se drži tam zagležen. Ali je prišlo do poškodbe? Perić neugodno je tu stopil Marin Perić. In Sorčan, mladi up slovenske mlade reprezentance, Vukošić gre, Vukošić strelja, Sorčan in na koncu ena proti ena. Vukošić izenačenje v Novi Gorici. Kordić prenaša žogo na drugo stran, Štefulj. Perić je prepustil žogo, sicer atraktivno, Volaš, Kordić strela v daleč, Kordić za 2-1. Kako je Kordić tu dobro videl, da je tam veliko igralcev na robu kazenskega prostora Gorice in da je pokrit Sorčan. Da Silva, velika gneča v kazenskem prostoru, kdo bo najspretnejši? Volaš, padel je Grudina, tam je Tomiček nokautiral enega izmed igralcev. Tomiček je dobil drugi rumeni karton in to je posledično rdeči. Velikonja, Grudina. Grudina je prišel do morda dobre priložnosti mesta za strel. Celcer na drugi strani, še vedno traja napad Gorice. Gulić pa Celcer ponovno. Ilić izbija, Grudina, Osuđi v primežu dveh Cetine in Ilića. Grudina je streljal, nastreljal tam Ilića. Silva, da Silva na drugo stran, veliko je sedaj prostora za dva nogometaša Krškega, ki niso uspeli. Ja, težko srečanje, vsi smo vedeli, kaj je v igri. To je bila in za Krško in za nas zelo pomembna tekma. Normalno, da smo razočarani, moje opravičilo gre vsem navijačem in pristašem Gorice, to enostavno ni na dost visokem nivoju in bomo mogli še trdo delati, da bomo rešili sezono. Je, utakmica je bila jako teška. Od početka utakmica, oni su povali odmah nakon prvog korena što su ga imali. Mala nekoncentracija na početku, ali većina prvog dijela i možda početak 15 minuta, kontrola igre je bila na našoj strani. Naravno, to je borba za opstanak, mi smo zadnji, oni predzadnji, mi se čupamo, mi smo ovdje došli pobijediti, to smo uspjeli i sada je naravno sve otvoreno jer smo uvijek živi.